Tretji mesec v letu, trije dogodki ob odprtju gradu na Goričkem. Tako nekako bi lahko strnili dogajanje minuli teden, ki so ga zaposleni v javnem zavodu Krajinski park Goričko pripravili ob odprtju vrat gradu obiskovalcem po zimskem premoru. Torej, pripravili smo na začetek koledarske pomladi 1. marca tri dogodke, ker so tri pač pravljično število, ki prinaša srečo. Smo se potrudili in letos odpiramo res grad s tremi dogodki. Prvi bo zdaj ob 10. uri, ko čakamo naše goste, državno sekretarko Evo Štravs Podlogar iz Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Potem ob 12. odpiramo prvo razstavo s predavanjem iz področja invazivnih vrst, Life Artemis. Tukaj so z nami dr. Andreja Kavčič in pa Tadeja Malovrh iz Zavoda za varstvo narave. In potem v 5. zaključimo današnjo slovesno svečano otvoritev gradu z otvoritvijo razstave Brama Thonta. To je gospod, ki živi na Goričkem že 20 let, prišel je sem iz Nizozemske in se odločil, da nam pokaže svoje akvarele in goričke krajine in pa grafike. To bo današnji program, s katerim res želimo vsem obiskovalcem gradu v letošnjem letu prijetno počutje, veliko zanimivega in seveda tudi poučnega, kar bodo doživeli tukaj pri nas. Prvega dela pomladnega srečanja so se udeležili tudi predstavniki Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo Republike Slovenije, ki so skupaj z župani parkovnih občin ter s partnerji javnega zavoda Krajinski park Goričko razpravljali o strategiji trajnostne rasti slovenskega turizma med letoma 2017 in 2021, dotaknili pa so se tudi zelenega turizma ter možnosti in priložnosti za njegov razvoj tudi na Goričkem. No, mislimo, da je strategija dobra, da je nastala res skupaj tako s turističnim gospodarstvom kot z ostalimi deležniki od izobraževalnih inštitucij civilne inicijative v lanskem letu, potrdila jo je vlada in zdaj je na nas vseh, to moram poudariti, da jo seveda tudi udejanjamo. Je tudi zelo ambiciozna, v strategijo smo zapisali, da bo Slovenija postala zelena, aktivna, zdrava destinacija za 5-zvezdična doživetja. Kar pomeni, potrebno bo biti še boljši, bolj kakovostnejši, dobro storitev in večjo dodano vrednost. In ena od najbolj pomembnih politik je bila ravno, kako Slovenijo predstavljati, kako jo razdeliti. In zelo me je veselil, da smo hitro prišli do konsenza in prišli na 4 makro destinacije v Sloveniji. In ena od izjemno pomembnih je makro destinacija Termalno-Panonska Slovenija. Seveda so potem tukaj še Alpska Slovenija, Srednja Slovenija z Ljubljano in pa Mediteranska Slovenija. Na ta način tudi vsem potencialnim gostom, tudi Slovencem, da se bodo toliko bolj zavedali, predstavljamo Slovenijo kot tisto enkratno državo sveta, na kateri se samo v Sloveniji dejansko združuje alpski, mediteranski in panonski svet. Kot vemo, so pač panonski del Slovenije, predstavlja skoraj 1/3, tako po eni strani vseh turističnih namestitev kot v tem termalnem delu, no, kot nočitev. Ampak pomembno pa je, to tudi zelo nakazuje strategija, da so nočitve oziroma kapacitete relativno skoncentrirane. Torej, 3 občine v pomurskem delu realizirajo kar 90% vseh nočitev v tem pomurskem delu Slovenije. Ampak drugo, kar je pa še pomembnejše in kar strategija zelo naslavlja, pa je vsekakor sodelovanje. Sodelovanje med občinami, sodelovanje med partnerji, gospodarstvom, kulturo, ostalimi partnerji in tako so usmerjeni tudi razpisi, ki jih tudi v tem obdobju ni malo, predvsem za vašo regijo, ampak potrebno bo sodelovati, se povezati, najdeti skupne produkte in potem zbrati tudi nekaj denarja, zato da se bo lahko kandidiralo še na bistveno več denarja pa
na državnem nivoju. Vsekakor se na nacionalnem, na državnem nivoju podpira ta skupna res usmeritev k trajnostnemu zelenemu turizmu. Tako je Slovenija tudi prepoznana že, lahko rečem, kar po svetu. Obstaja zelena schema, torej kriteriji, način, kako privabljati občine in ostale deležnike, da prepoznajo in se še bolj aktivno vključujejo v ta razvoj zelenega turizma skozi zeleno schemo. Ampak dejansko v turizmu so pomembni lokalni produkti, lokalne zgodbe in pa povezovanje. Zato je seveda turizem mora zaživeti in se prepoznati v lokalnem nivoju, potem se je treba povezati in seveda skupaj z nacionalnim nivojem pa smo toliko močnejši pri promociji po vsem svetu. Vi že seveda v Pomurju imate pomembna podjetja, ki so ustvarjali tudi uspešno zgodbo slovenskega turizma, ampak potrebno je res prepoznati in vključevati tudi manjše deležnike, ker le na ta način bomo dali tisto večjo dodano vrednost in prepričali gosta, da bo prišel, da bo zato pripravljen tudi odšteti nekaj več denarja in pa predvsem, da se bo tudi vrnil v Slovenijo. Temeljni vrednoti krajinskega parka sta prvotno torej ohranjanje narave ter razvoj zelenega turizma, kar jim uspeva tudi skozi projektno delo. Trenutno izvajajo 4 večletne projekte. Javni zavod Krajinski park Goriško, se pravi sodelavci in delavci, ki smo tukaj zaposleni na gradu, izvajamo v tem letu 4 projekte, 2 potekata že 2 leti in vsi 4 so zelo obsežni, 4- in do 5-letni. Prvi projekt, ki smo ga začeli v letu 2016, je 3-2-1 GO skupaj z avstrijskimi partnerji. V tem projektu bomo obnovili grajsko kapelo, ki bo letos tudi že na ogled. V projektu Green Exercise z madžarskimi partnerji in občino Šalovci pripravljamo oziroma smo že izdali zemljevid, vse ponudbe v Krajinskem parku Goričko. V Grajskem parku bomo uredili manjše igrišče, nekaj investicij po Goričkem je tudi že vidnih in je na voljo. Potem tretji projekt, ki prihaja iz LIFE programa, to je prvič, da smo mi kot park vključeni v ta obsežen evropski program, je projekt Natura Viva, kjer skupaj na ravni celotne Slovenije želimo promovirati vse, kar je povezano z Naturo 2000. In pa potem četrti projekt, ki je eden najobsežnejših doslej, ki smo ga v parku sploh izvajali finančno in pa tudi v smislu aktivnosti izvedbe naravovarstvenih ukrepov, je pa Gorička krajina. Ta se je začel lani decembra in v njem obnavljamo sadovnjake, obrezujemo drevesa, obnavljali bomo zapuščene travnike in veliko drugih aktivnosti, v katerih upam, da bo še v medijih več poročanja. S tem smo namreč začeli, si pa želimo seveda z njim, da kulturno krajino, kar se da, osvežimo, obnovimo, oživimo, da bo čim bolj prijazna in prijetna za živeče, ki živijo v Krajinskem parku in seveda tiste, ki jih pričakujemo na obisk. Dogajanje v okolici gradu ter v Krajinskem parku je torej pestro skozi vse leto, na tak ali drugačen način, k temu pa pripomorejo tudi številni dogodki in prireditve, ki jih zaposleni na gradu pri gradu ter občine v Krajinskem parku vse skozi organizirajo. Naši obiskovalci se bodo lahko poslužili različnih oblik prireditev, od rekreacijskih do tudi učnih oziroma znanstvenih ali pač poljudnoznanstvenih in pa seveda tudi zabavnih in tudi sejemskih prireditev. Naše prireditve so vse objavljene na naši spletni strani, ni jih malo, tako da, če bova zdaj naštevala, bo predolgo trajalo, ampak tukaj so pohodi, tukaj so razstave na gradu, tukaj so tudi koncerti, tukaj bo tudi grajski bazar v mesecu oktobru, ki se če dalje bolj veča. In pa seveda še vmes kakšne druge prireditve, gostovanja na sejmih, drugod po Sloveniji, tudi na sejmišču v Gornji Radgoni, tako da bomo poskušali spromovirati Krajinski park Goričko, kolikor bo v naših močeh.